Veliki črni bik rjave jutro. Veliki črni bik, koga kličeš? Prazni so pašniki, prazne so gore, prazne so grape, prazne kot odmev tvojega klica. Veliki črni bik rjave jutro, kot da bi brizgala težka črna kri pod vršičke temnih smrek. Kot da bi se nad gozdom na vzhodu odpiralo v jutro krvavo bikovo oko. Veliki črni bik, koga kličeš? Je slast poslušati, kako ti vrača odmev tvoj zamolkli klic. Veliki črni bik, brezkrvno je jutro. Tvoj glas pada v grape kot razcefrana jata črnih vran. Nobeden ne sliši tvoje samote. Nikogar ne napojiš črno krvjo svojega glasu. Umolkni, veliki črni bik. Veliki črni bik rjove v jutro. Sonce na vzhodu brusi bleščečo mesarsko sekiro.